Vse kaže, da je v rudarski panogi bolj od rudarjenja samega dobičkonosna le ena dejavnost – zapiranje rudnikov. Rudnik Trbovlje-Hrastnik se zapira že 20 let, pred nami je, mislim, da sedmo podaljšanje, drugo v tem mandatu in torej sedmi potrjeni komplet podarjenih javnih sredstev v ta namen. Skupaj je jašek Trboveljskega in Hrastniškega rudnika v teh dobrih 20 letih pogoltnil skoraj četrtino milijarde evrov. Kolegice in kolegi, stvar je v bistvu zelo prozorna. V Levici zavlačevanje zapiranja rudnika Trbovlje-Hrastnik vidimo izključno kot zelo priročen biznis za peščico, za ceno okolja, razvoja lokalne skupnosti ter zdravja in socialne varnosti Trboveljčanov in Hrastničanov. Dejanski namen zakona, torej prestrukturiranje regije, je v tem špilu drugotnega pomena. A do tega še pridem. Zdaj najprej k aktualnem zakonu. Torej, rudnik se zapira, uradni cilj zakona oziroma njegovega podaljšanja je trojen. Namreč, likvidacija družbe, kar pomeni pravno-formalno zapiranje podjetja, izbris iz registra in vse, kar je pravno-formalno potrebnega. Potem sanacija degradiranih površin, kar je v primeru tako okoljske in kot socialne degradacije okolja ključnega pomena. V Trbovljah, Trbovlje in Hrastnik sta mesti, ki sta v svojem podzemlju prepleteni s kilometri, stotinami kilometrov rudnikov. Površine nad njimi so prav tako degradirane in neuporabne za infrastrukturo oziroma kakršnokoli uporabo občank in občanov. In pomembno je seveda tretji del, prestrukturiranje regije, torej kaj po rudarstvu, kaj v Trbovljah, kaj v Hrastniku, potem, ko se je ta roka, ki je regijo hranila, ki je skrbela za socialno varnost ljudi, za zaposlitve ljudi, ko se je posušila. Trbovlje in Hrastnik sta še vedno, kjer sta, ugotavljamo, po 20 letih zapiranja in četrtini milijarde evrov. Rudniške površine so še vedno degradirane, lokalne skupnosti z njimi ne moremo tako rekoč ničesar, na njih se ne izvaja okoljskega monitoringa, ker Ministrstvo za okolje, ki naj bi bdelo nad to, čaka zaključek zapiranja, nad čemer bdi Ministrstvo za infrastrukturo. Družba Rudnik Trbovlje-Hrastnik še vedno ni likvidirana, v mestnem času deluje in se financira po nekem čudnem pravnem limbu nezakonito. Državni zbor pa ne bi zdaj za neučinkovitost, tako na strani zasavske energetike in njene klike, kot na strani vlade, namenil še dodatnih 8 milijonov, tokrat pa res zadnjič. Vse kaže, da ima ta zgodba samo enega zmagovalca, bivšega direktorja družbe, ki je z prejšnjo neuspešno epizodo zapiranjem, ki je bila težka samo v navednicah 3 milijone, dobil nagrado v obliki sedeža na čelu Slovenskega državnega holdinga. To se ti zgodi, torej, če si blizu Janeza Janše, si eden izmed 1354, ki dobijo boljšo službo za svojo neučinkovitost. Najhuje je početi stvari na enak način in upati na drugačen rezultat, je rekel Einstein. In zdaj imamo pred sabo sedmi oziroma osmi copy-paste predlog podaljšanja zapiranja rudnika, ki je težak, torej 8 milijonov. Vse isto kot prej, le da gre tokrat vladna nesramnost in izkoriščanje že tako degradirane lokalne skupnosti še korak dlje. NSI, ki tokrat preko Ministrstva za infrastrukturo bdi nad panogo rudarstva, je temu istemu zakonu v prejšnjem mandatu oziroma pred 3 leti nasprotoval tudi minister, ki je zdaj arhitekt tega zakona. Česar pa vlada ne pove, je pa to, da s sprejetjem tega zakona pogojuje gradnjo doma starejših v Hrastniku. Torej, če ne damo 8 milijonov v zapiranje rudnika, ne bo 4 ali 5 milijonov za izgradnjo doma starejših, ki ga Hrastnik nujno potrebuje. 200 metrov makadamske ceste je pod vprašanjem, kolegice in kolegi. Pogojevanje gradnje nujno potrebnega doma starejših v Hrastniku s sprejetjem tega 8-milijonskega zakona, pri čemer ne vemo, koliko bo šlo v kak žep, je nesramna in ga v Levici obsojamo. V Levici tudi izkoriščanje izčrpavanja Zasavja ne bomo podprli. Četrtina milijarde, kolikor jih je rudnik že prejel, bi se morala prepoznati v javni infrastrukturi, morala bi se prepoznati v blaginji ljudi iz regije, pa si je s temi sredstvi blaginjo v 20 letih priskrbela samo peščica. Srečno.